Dobrodošli vsem. Vsi danes, se je začelo snemati, ali se ni, se je, cool. Ja. Dobrodošli vsi danes na tole naše druženje, na eno urco, z naslovom, v bistvu, a je naslov, zakaj si izbrati temelje, nekaj tazga, ne vem čisto, nekaj v tem smislu. Danes, v bistvu, rekla Sonja. To je moja hotinja na Štajerskem v Mariboru konc novembra, začetek decembra in sva rekla, da naredive eno, pač tole naše druženje, da v bistvu, ne vem, nekako podelimo en delček tega, ker temelji so. Ker temelji so en tak seminar, ki traja 4 dni in hkrati imaš občutek, kakor da si tam stoletja, ampak hkrati izredno hitro mine. In vsazga udeleženca, ki sem ga kadarkoli vprašala in kako bi opisal temelje, ali pa kdorkoli mene vprašal in kako bi opisala svoje temelje. Sem rekla, ne vem, to je nekaj, ker pač je ful je težko postaviti v besede, ker se dogaja ogromno stvari energijsko. In Sonja sem rekla, kaj če bi predebatirale v bistvu o tem, kaj so temelji. Kaj če bi, vem, da je tukaj par udeležencev, ki ste že bili na temeljih in mi je zanimivo, da ste tukaj in hvala, ki ste tukaj in hvala za vaš doprinos. In vas bi tudi povabila, da v bistvu poveste eno vašo izkušnjo oziroma kako se je vam dejansko življenje spremenilo po teh 4 dneh, kaj dosti ljudi reče, ali pa jaz lahko zase rečem, meni je bilo tako eno življenje, ki ga imaš in živiš, ne vem, pred tem seminarjem in ko sem bila enkrat na tem seminarju, se mi je zdelo tako, wow, končno je nekdo v to skripto, ki je, ne vem, koliko strani ima, 100 strani, je zapisal vse, kar sem je že odvedno nekje globoko v sebi vedla in noven hkrati v tej realnosti o tem ne govori, nihče nas ne opolnomoča, noben nam ne da orodi, skratka, rodimo se v to telo, v to realnost in celo življenje poskušamo v bistvu biti neki, kar v resnici nismo in poskušamo se prilagajati in poskušamo ustrezati ljudem tej resničnosti, načinu življenja in bivanja tukaj prosto in s tem oziroma po tej poti se ogromno ljudi uničuje oziroma zmanjšuje in se pretvarja in živi eno tujo življenje, nekaj, kar nima nobene veze z njim. In temelji zame osebno so eno tako povabilo, da začnemo, da vstopiš v bistvu eno zavedanje tega, kako je življenje ali pa kako smo mi energijska bitja, ki resnično čiz vse sami kreiramo. In vse vaše življenje, vse, kar ste zdaj ustvarili, ste z izberami, ki ste jih naredili trenutka. Veliko teh je nezavednih, ker živimo na avtopilotu, ker živimo iz totalnega nezavedanja. In niti ne vemo, kako izbiramo to, kar izbiramo. In ko enkrat dobiš zavedanje o tem, da dejansko si vse ustvaril, je to na nek način dobra in slaba novica. Skratka, kaj ti to zavedanje da? To, da v bistvu veš, da lahko vse, kar si ustvaril do zdaj, lahko vse to spremeniš, odustvariš in začneš kreirati nekaj, kar bi delovalo zate na način, tvoj način. Tako, da začneš vključevati sebe in svoje telo, tisto, kar ti v resnici si, ne tisto, kar so ti povedali in ucepljevali, da si in preprosto začneš uživati v življenju. Kaj če je din namen, če že mora biti namen ali pa če že iščete svoje življenjsko poslanstvo ali pa namen življenja, ravno to, da se začnemo imeti fajn, da se začnemo zabavati čisto vsem, kar počnemo. Kaj če niste tukaj, da trpite življenje? Kaj če niste tukaj, da garate in delate nekaj samo zato, da delate, samo zato, da se preživljate? Kaj če namen življenja dejansko ni preživljanje in zgurati teh, ne vem koliko, 50, 60, 70, 80, 90 let, ampak kreirati in se res imeti fajn, kaj če je življenje lahko eno igrišče, en playground neskončnih možnosti, ki dejansko lahko to izberemo in ga začnemo na tak način kreirati. In zdaj imamo tukaj eno vprašanje, preden predam besedo naprej. Anita je napisala, kako teorijo spraviti v prakso, lahko malo več o tem. Ja, definitivno. A si že bila na temeljih, Anita?
Ja, ok. Vsa orodja, ki ste jih dobili na temeljih, procese, zavedanja, koliko želimo v bistvu iz danes na jutr vse spremeniti in mislimo, uniščemo eno tisto ogromno veliko izbiro, ki nam bo dala življenje, za katerega mislimo, da si ga želimo ustvariti ali pa ga želimo imeti. Eno iz zavedanj, ki ga želim deliti z vami danes, je, da to življenje ali pa do tega ne prideš z eno izbiro, ampak z dejansko standardom. Ukomponiraš orodja v svoj vsak dan, na delovnem mestu, s svojim telesom, sam sabo, v odnosih in postaneš orodja. Namen orodji nisem, ful dobro, spoznal sem teh 300 orodij, ful so zanimiva, ful so fajn, ampak kolikrat smo jih po resnici voljni uporabljati. Vsi tisti, ki ste bili recimo na barsih, poznate, zato da več v vas vključim, tudi tiste, ki še niste bili na temeljih. Koliko izmed vas, ki ste bili na barsih, ste spoznali recimo orodje zanimiv pogled? Ali pa recimo komu to pripada? In hkrati, koliko smo voljni biti ta zanimiv pogled? Če pogledate samo vaš današnji dan ali pa pogledajte zadnjo uro vašega življenja, kolikrat ste se sodili v tej zadnji uri ali pa v današnjem dnevu? Vse to, kar je krotkocilje, lahko ničemu ne odkriramo. Right on, good, bad, pop, popcorn and shorts, boys and beyonds. Koliko zavedanj smo imeli samo v današnjem dnevu, koliko zavedanja ene teže, recimo, žalostni. A se je kdo izmed vas danes počutil žalostno? Nesrečno? Težko? Depresivno? Nemočno? Koliko stvari percipiramo, ker smo v bistvu, mi smo bitja, ki imamo neskončno percepcijo stvari in mislimo, da so naša, da imamo z njimi nekaj dejansko voljni ozavestiti to, koliko smo ene spužve navadne in koliko prevzemamo stvari iz okolice in preprosto misliš, vse to je moje, ja, zato ker, ne vem, lahko to fizično občutam svojemu telesu, zato ker lahko to zaznam. Torej, kako spraviti teorijo v prakso, tako, da postanete govoreče, hodeče orodje. 10 ključev do popolne svobode je ena knjiga, ali pa 10 ključev do popolne svobode je tema, ali pa poglavje, ki ga spoznamo tudi v temeljih. In dejansko je noter 10 praktično stvari, ki če jih začnete delati in biti, ta orodja. Boste toliko spremenili svoj life, da ga ne boste prepoznali v roku enega leta do zdaj. Če bi dal vse to vsak dan svoj, a si predstavljate ekspanzijo svojega življenja? Ekspanzijo in širino tega, kar je mogoče. Do zavedanja, do čedalje več zavedanja, pridemo z izbirami, ki jih delamo. Ne na tak način, da se napiflamo stvari ali pa da se jih naučimo, kakor recimo v šoli. Koliko izmed vas, ki je bilo recimo na bar zelavnici, se je odločilo, da mora ful naštudirati vse, kar je noter v skripti in šele pol boste lahko začeli dobro bar se delati ali pa šele pol boste začeli biti dobri v zavedanju ali pa šele pol boste pripravljeni, ne vem, da se naučite nekaj novega. Vse to, kar je, lahko nič manj odkriramo. Vse posod, ker mislite, da ste linearni, namesto, da bi ozavestili, koliko smo v bistvu ekstrapolativni, koliko večni vojsko zdele, samo to debato dojema vsak izmed nas. Torej, vse, kar nam ne dopušča, da zaznamo, vemo, prejmemo in pa smo, to lahko nič manj odkriramo. Right on, good, bad, pot, popcorn and shorts, boys and beyonds. In niti jaz ne bi to iskala načina kako, ampak se bolj vprašati, kjera energija, kjer prostor, kjer ozavedenje in katera izbira sem lahko danes, kar bo ustvarilo pa tri pikce, karkoli že, po čemerkoli že sprašujete. Ker vprašanje je tisto, ki odpira vrata možnostim, izbiram in na tak način lahko prejmeš doprinos vesolja, prejmeš tisto, po čemer v bistvu sprašuješ in ne na tak način, da poskušamo mentalno zgruntati kako. Ker tale mentalna stvar nam ni ustvarila življenja, ki si ga želite. Drugač bi vsi že imeli življenje, noben ne bi petka zvečer med 7 in 8 ura preživljal na tem zoomu in sem dejansko učil oziroma
raziskoval, kaj je še mogoče, ker bi tako gledal vsak svojo glavo in bi rekel, aha, kaj hočem, to hočem, to hočem, to hočem, kako bom do tega prišel, tako in tako in tako. In veste, da life tako ne deluje. Oziroma, do neke mere, ja, in večinoma ne. Tako da nikako postavljate vprašanja, ker vprašanja bodo začela kreirati vse tisto, kar bi radi in želeli ustvariti. Morate vedeti, da tole življenje, ki ga imate zdaj, ste spraševali po njem na nek način. Tudi, če nismo poznali vprašanj, da smo dejansko z vprašanji spraševali po temu, ampak vaši zaključki, vsaka vaša sodba, vsakič, ko rečete, ne morem, težko je, v depresiji sem, ne da se ven iz tega priti, fulje malo možnosti. To so vse zaključki in sodbe, ki na nek način kreirajo tvoje življenje. Torej, koliko zaključkov, sodb imate v tem trenutku, ker če bi jih bili voljni spustiti, razgraditi in uničiti, bi s tem ustvarili prostor za ene čisto drugačne možnosti. Ali bi bili voljni to spustiti? Vse, kar ne dopušča, right on, good, bad, pot, popcorn, and shorts, boys and beyonds. Ok. Kdorkoli ima kakršnokoli vprašanje, dajte napisati ali pa dajte se oddaljiti in se pridružite mi v debati. Zdaj bi pa rada povabila še vas, punce, oziroma več tukaj, ki ste bili že na temeljih. In me zanima, kaj so za vas v bistvu temelji ustvarili, kaj je tisto, kar se je za vas spremenilo. Eni ste fulna frišno, direkt po temeljih, eni ste že nek časa. Torej, kaj, ne vem, Sonja, mogoče, če boš ti začela, kaj so tebi temelji dali, oziroma, ali bi mogoče kakšno orodje izpostavila ali pa delila z nami ali pa svoje zavedanje o njemu. Hvala, Ana. A me slišite v redu? Okay. Ja, meni so temelji spremenili vse dejansko. Šla sem na prvo barzelavnico, šla sem na drugo barzelavnico, šla sem na tretjo barzelavnico, postala sem facilitator. Pa nikakor, nikot se nisem spravila narediti prve barzelavnice in sem tisto, neki še in zasledim temelje. In ko sem šla na temelje, po prvih temeljih, sem z lahkoto si skreirala delavnico in je bila fenomenalna. Meni so temelji dali zavedanje oči z druge realnosti. In najbolj zanimivi dve orodji na temeljih, itak že na baš delavnici, ampak na temeljih jih bolj dojameš, je zanimiv pogled, da imam tak pogled in komu to pripada. In tudi čistilna izjava. In dejansko, bolj ko raziskuješ orodje, bolj ko jih uporabljaš, bolj ko jih živiš dejansko, ne, bolj se ti celo življenje spreminja. In res, temelji so življenje spreminjajoči. To je moja izkušnja. In jaz vsakmu temelje priporočam iz vsega srca, ker res osvobodijo te marsikaterega strahu, dvoma. Vidiš, kaj so sploh strahovi, dvomi, kako te vse to zaustavlja, vse, kar je bilo cepljeno v nas, kako nas to dejansko ovira in pokriva dejansko na nek način narekovajo naše zavedanje, da dejansko ne moreš prijeti do sebe, do tistega, kar ti že od nekdaj veš, nekdo ti more samo na nek način odklenati dostop do več sebe, no? Odklenati, tak. Spet v narekovajih povedano. Tako da, men so res ful velik stvari spremenili temelji. Zanimivo je, nekaj seminar se imenuje Temelji in kar dejansko naredimo, je to, da uničimo vse temelje, iz katerih ste do zdaj ustvarjali svoje življenje. In ko primeš en kramp in razsuješ vse, kar si se do zdaj naučil, da življenje je, ali pa da si ti, ali pa kako kreirati stvari, kako bivati, kaj je point sploh tega, da si tukaj. In v končni fazi razsute temelje in postaviti neko drugačno platformo, iz katere je čisto vse sprejemljivo, spremenljivo, ne sprejemljivo, ampak iz katere lahko živite trenutek svojega življenja, ne glede na to, kje ste, ne glede na to, v kako težki situaciji ste v tem trenutku. Čisto vse stvari so spremenljive, čisto vse se da
spremeniti in izbrati nekaj onkraj tega. In preprosto že med zavedanje o tem, da je vse izbira, vsak trenutek bi mogli imeti v bistvu to videnje oziroma vedenje o tem, da hej, nisem zataknjen, če sem odrekel, ok, sem odrekel, da je dejansko, kaj prav zvezi s tem drekom, v katerem smo, kaj je še možno, kako je lahko boljše, kako je lahko drugače in med zavedanje o tem, da hej, imamo vsakih 10 sekund, imaš na voljo drugo izbero in vsaka ta izbera bo kreirala neke nove stvari. Morate vedeti, da življenje, mislim, kako pride do več zavedanja, kako postati bolj zavedanje, več. Zdaj vam bo odprle svet, ki obstaja onkraj tega sveta, v katerem zdaj živimo. Tako kot ti, ti si Sonja rekla, odprli so mi temelji nek nov svet. Ja, mi vemo, da bi tukaj na tem planetu v tem času mogel obstajati drugačen svet, drugačna realnost. Ta realnost, v kateri živimo, je fucked up. Tako naprej veste, da ne vem, kje ste vi s toleranco na te realnosti, ampak živeti na tak način naprej, ne vem, če je preveč zabavno, oziroma ne vem, kako bi najdel človek neko radost skozi vse to, kar pač živi večina ljudi. In ko govorimo o tej realnosti, mislim na to, da so sodbe resnične, da so omejitve resnične, da si ti nek mali človek, ki je vedno omejen in je vedno zmanipuliran in je vedno voden in nikoli ne pride do tega, da res prepoznaš, wow, imam bogatstvo izbere vsakemu trenutku, kjerikoli ti narobe in nikoli nisem bil narobe in nikoli ne bom narobe. Kaj, če preprosto prepoznate, da niste narobe? Ne glede na to, kaj ste izbirali, ne glede na to, kaj ste do zdaj delali in česa niste delali. Kaj, če ni niti ena stvar napačna v zvezi z vami? In kaj, če ste vi ena izmed največjih pravilnosti, ker jih ta svet trenutno ima? In kaj bi se zgodilo, če bi vi prepoznali, da ste to? Ali bi si dovolili imeti zavedanje o tem? Ali si bolj fajn in bolj udobno, da je narobe in da imamo en kup problemov in da se moramo razrešiti in nekako pofiksirati in ko se bomo končno pofiksirali, bomo pa takrat mogoče, ampak vredno ne, začeli izbirati sebe in svoje življenje. Tu ljudi, a ne, k temelji so eno tako povabilo, da v bistvu prepoznali. Tavo ni nič narobe in ne rabiš se spremljati in ne rabiš se fiksirati. Kaj rabiš se najti? Kaj rabiš se začeti izbirati? In če živimo, a ne life, na tak način, da skozi iščemo ven iz vsega sranja, v katerem mislite, da ste, iz vseh napačnosti, za katere mislite, da ste, boste vedno mogli se ukvarjati s problemi. Če boste prepoznali, da jih ni, da so problemi, ki jih imate, vse težave, ki jih imate, na nek način, ki pridejo ven iz tega našega uma, ki je neuporaben, ki se stranja, tako da se kreiramo vse. Vidiš, da, wow, en kup ene navlake in smrada odpade na tak način. Lahko prepoznaš briljantnost sebe in te umske kreacije, ki je ena kreacija iz neke greznice. Zakaj? Ker je pač v umu same sodbe, v umu so sama preračunavanja, v umu je vse določeno in v umu se lahko od svojega življenja, od možnosti, od vseh ljudi in ko enkrat prepoznam, v bistvu več delovati te stvari tukaj in začneš lahko drugemu načinu delovanja, drugim možnostim in postane tvoj svet veliko večji in ne bo ni več omejitev. Cool. Gremo še koga, ki vpraša. Vita, kaj ti si od, ker si zih od Nitana, slišmo te. Kaj je pa tebi, kaj so pa tebi dali pri temelji? Ja, povej karkoli.
Meni so pa temelji dali tako veliko zavedanje, tako veliko širino, da vsak trenutek dneva si želim še tega več. In to je nekaj neverjetnega, recimo, ko se pogovarjam z Sonjo, z Bernardo. In ko prihajamo, a mogoče en dan zamika ali nekaj ur zamika do istih zavedanj, to je, kar Bernarda piše iz temeljev, jaz jutri tu kavo pijem, pa meni neki klikne. Mislim, meni je to res. Tako bi bil na vesoljski ladji in se vozi sem pa tja od enega do druga, mislim, noro, noro. In tudi sem se odločila, da še prijem na ene temelje k tebi, ker meni je to, jaz res želim še tega več, več in več in več. Tako da tega ni konca, no. To, kar si rekla, jaz sem tudi sama bila, oziroma jaz grem sama vsako leto na temelje Gerju pa Gdenu, ker vsako leto imata ona dva globalne temelje, ker v enem letu se toliko zavedanja spremeni v svetu, da v bistvu tisto, kar so bili temelji lansko leto, boste videli, če boste ponavljali temelje. Tako da ste čisto vsakič na čisto novem seminarju. Vsak seminar temeljev je ful edinstven, ker je sestavljen oziroma skreiran z udeleženci, vašimi vprašanji. In ne misliš, zakaj bi ponavljal seminar? Ja, lahko ponavljate seminar in tudi v roku enega leta imate polovično ceno ponavljanja tega seminarja. In resnično boste videli oziroma lahko izkusite to, da je tisto, kar je bilo lansko leto. A ste se, če vas čisto vprašam, a ste se od lanskega leta do zdaj, do danes, a je vaše zavedanje drugačno? Ja, mislim, to se sploh ne da opisati. Ja. A vidite sebe drugače, a vidite svet drugače? Pogledajte svoje življenje eno leto nazaj ali pa v tem trenutku, a je totalno drugačno? Oziroma, Ja. drugače. Vidite, tako, to se dogaja z zavedanjem. Vi vsakič, ko, ne vem, vsakič, ko nekomu zaženete barse, veste, da 350 tisoč ljudi okrog vas spreminja svoje poglede, fiksna stališča, fiksne resnične, fiksne poglede, fiksne sodbe. Kar pomeni, da se ogromno ljudi okrog vas osvobaja, kar počnete. In vsakič, ko ste voljni spodem pokati določena stališča ali pa jih opustiti ali pa biti v zanimivem pogledu, namesto da greste v sodbo, namesto da greste v neko fiksacijo in trdnost svoje lastne resničnosti, da je okrog vas ogromno ljudi podobnih pogledov. In to se dogaja energijsko, to gremo zdaj v glavo in zdaj nekje zbrišem. Pač ne tako, pokazuje, kako se prepletanj realnosti, ki jo ki zdi se tukaj, da smo ožičeni zaradi vseh zaradi možnosti percepcije drugih ljudi in drugih glav. In a si predstavljate, da ko vi enkrat zbrišete ene stvari, ko zbrišete neko trdnost v svoji glavi, koliko ljudi se hkrati lahko osvobodi tega. In ko prideš, uporabite orodje, ne spreminjate samo svojega lastnega življenja, ampak samo spreminjate popolnoma cel planet. In možnosti za prihodnost prav tako in izredno dinamično. A si predstavljate, če bi več ljudi izbiralo zavedanje na tem planetu, a bi lahko obstajale vojne, a bi lahko obstajale nasilje in tako nore stvari, kot se trenutno dogaja v tem svetu. Pač v prisotnosti zavedanja in zavesti je preprosto tega ni, ker ne more obstajati. Ker to lahko, a ne, do tega nasilja in enih zlorab in nezmožnosti in to, da se počutimo res tako nemočne in ujete, lahko pride samo iz tega, ogromno iz tega nezavedanja, ogromno stvari morate, oziroma sebe moramo poneumiti, kar pomeni, sebe moramo narediti izredno nezavedne, da se lahko pretvarjamo, da smo tako zjebani, kakor mislim, da smo. In kaj, če niste? Približno, kot mislite, da
In, sorry in ne sorry za moje kletvice. Kletvice zmeru. Pranja v svetu sadga. Tako da, če trpite v zvezi s kletvicami, morate iti čim prej dol iz tega seminarja. Pa tudi ne na temelje. You will have a hard time with me. Da, ja. Torej, kaj če bi ozavestili, da vsaka vaša izbira v življenju spreminja res čisto svet? In kaj če bi ozavestili, koliko smo ključnega pomena? A se zavedate, da na tej točki, kjer je zdele planet in kjer je zdele svet, kaj če v bistvu je vsak toliko bistvenega pomena, kaj si izbira in česa se ni izbira oziroma iz česa deluje, če želimo resnično nekaj spremeniti v prihodnosti. Veste, kakšne so neke informacije o tem, dokje lahko naš planet če zdrži in koliko lahko zdrži s takim načinom delovanja in izbirami ljudmi. In kaj je ključnega pomena za to, da lahko ohranimo, ne vem, ohranimo celo zemljo, v nekem stanju, kjer lahko preživi. Tudi da ljudje pridejo do zavesti. Tako so me ful slabo. Nekdo mikrofon prižgan. Kdo je priklopen? Se bom jaz, bom jaz na mute dala, prav? Torej, yes. Cool. Torej, če še kdo ne se sam sklopi, ker nekaj šumi. Hvala. Torej, Ganen Geri doskrat reče, hej, kaj če to, kar poskušamo ljudje delati in zbirati odpadke in jih ločevati in se nekaj trudimo, kako v bistvu, ne vem, zemljo ohraniti oziroma jo rešiti. Kaj če je to tako majhen delček procentualno v primerjavi s tem, če smo se voljni začeti veliko bolj zavedati in zavedanjem dejansko ustvarjati eno drugačno prihodnost. Prihodnost, ki je res ne prihodnost preživljanja, ampak prihodnost ustvarjanja in cvetenja. V angleščini rečijo thriving and not surviving. In jaz preprosto, ne vem, doskrat se pogovarjamo o tem, kako sodbe, vsakič, ko sebe sodite, vsakič, ko sodite svoje telo, s tem totalno uničujemo planet. S tem totalno onasnažujemo planet. Vsakič, ko so te druge ljudi. Kaj če je delček tega, kako lahko smo doprinos za zemljo, to, da se nehate obsojati. In kaj če je to res ena najbolj neprijazna stvari, ki si lahko naredite. In biti to neobsojanje do sebe je tudi ena hkrati najbolj ne vem, najbolj zahteven podvig, ki ga boste kadarkoli v življenju narediti. Biti res v zanimivom pogledu, ki je on nekaj rekla, kako se te spraviti v prakso, kako da začneš spravljati v prakso, preprosto. Se vprašate, kako grem na WC, tako da ostanem in grem na WC. In enako je s tem, kako se nekaj soditi, tako da se dalje več. Če dalje manj sodiš vsak dan za vse, kar si in za vse, kar nisi. Imam pojma, zakaj sem mislila do svet. Vi pa si še kaj vmes poveste. Stane ta, če bi srečali. Ne zdaj, kaj bolj slišati, ali ne? Moram iz prej poslušalke. A me slišati, kaj bolj, ali ne? Ne? Ok. Grem poslušalke, bom tako nazaj. Stane, ti lahko kaj poveš. Stane ta, če bi poznali par let nazaj, ali pa, če bi ga srečali par let nazaj, bi spoznali zelo, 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 zelo drugačenega stane od tega, kar je danes. In preprosto, ne vem, jaz idem ogromno enih izbir, ki jih naredo na tej poti in ustvarijo precej drugačno svojo resničnost. Zdaj pa lahko ti kaj poveš, jaz gledam ta cajt pa po slušalke.
Stane, nič se te ne sliši. Ne? Bom takoj, ne bom še 30 sekund. A boš Bernarda ti kaj povedala, kak je bilo na temeljih? Bernarda, a si še tle? Evo me, živijo. O, živijo. No, meni so pa temelji porušili, stare temelje pa gradimo nove. In kaj je lahko še boljš kot to? In kaj lahko je še več od tega? Wow, ja. In hvala vam vsem, tebi, Brigiti, nami. Res je novo življenje, res. S hvaležnostjo, vesoljo in vam. Wow, ja. Na novo. Nov svet. Vsak dan več. Radosti. Ekspanzije. Lajfa. Ja, res vidiš, kako si vsakodnevnimi izbirami kreiramo več, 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 več in koliko ene radosti in hvaležnosti se prebuja v nas, ko smo kar nekot pozabili na njo, pozabili na sebe in po temeljih se ti to vse spremeni. Mislim, vsaj meni se je spremenil. Tak da je, sem nam, ja. No, vsem nam. Ja. Je. Res je. Tako da, hvala lepa vsem vam in meni, da sem sprejela to. In da lahko kreiram. Ja, ravno prišla iz trgovine. Komu to pripada? Enostavno ni bilo moje. Wow, to je to. To, kar si ti rekla, ali me zdaj kaj bolj slišati? Odlično. Ok, kar ene slušalke. Od taje sem jih najdla, drugih ne vem. Vse so mi nekaj zgidno. V glavnem, to, kar si ti rekla, je ful, pač, ne vem, nekaj, kar je ful ključno. In sicer, da si hvaležna sebi za vse, kar si si izbrala. Ker preprosto, ja, imamo čudovita orodja, fantastična, ki delujejo in so magic. In veliko ljudi bo prišlo na temelje ali pa, ne vem, bo prišlo na barse. In ne bodo uporabljali nek časa orodij, dokler jih ne bodo začeli. In dokler si ne bodo začeli preprosto tega izbirati. In za veliko večino ljudi so orodja ful preveč simple, zato da bi jih lahko, oziroma da bi jih preprosto začeli uporabljati. Meni so bila tudi, meni je bilo ful, tako na začetku se mi je zdelo ful za lase privlečeno orodje, komu to pripada, ki se ga vsi ste naučili na barsih in je eno izmed prvih orodij, ki jih spoznate od excess consciousnessa in je preprosto, ne vem, zdi se ti tako vse stvari, vsa teža, ne mora biti kar vse od drugih ljudi in rajš predelujemo stvari, rajš se ukvarjamo z njimi in se vozimo od Poncija do Pilata, da bi jih razrešili, namesto da bi bili preprosto se voljni začeti zavedati, da niso naše, da res imamo ogromno, ogromno kapaciteto za znave okrog sebe. Ti, ne vem, če veste, ampak bodo približno do 12.000 mil v svoj radiju okrog sebe zaznavate druge ljudi in pa se čudimo, kako za Boga nimamo nikoli svoje lastne resničnosti. Vsi si ves čas bombardiran in nekako potopljen v realnosti drugih ljudi, v realnosti vaših staršev, prijateljev, ljudi, okrog katerih živite in preprosto prevzemaš njihove načine
ne vem, življenja, njihove poglede na življenje, njihovo celo realnost, njihovih življenjskih poti, torej resničnosti, bolečin in nikoli v življenju se ne vprašamo, hej, kaj je pa tisto, kar jaz vem? Hej, kaj je pa tisto, česar se jaz zavedam? Kaj je pa tisto, kar jaz vidim, da je mogoče biti, ustvariti in narediti na tem svetu? A smo resnično prišli sem samo zato, da trpimo? A smo res prišli sem preživeti to življenje? Ali pa, ne vem, ogromno ljudi kupi kot resničnost ta implant oziroma distraktni vsadek življenja, ki izgleda nekako tako. Rodimo se in pa grešljale, ne vem, greš v vrtec, greš v šolo, pač nekaj delaš, diplomiraš in čakaš na vrhunc svojega življenja, ki je pri, ne vem, 35 letih, takrat, ko se poročiš, imaš dva otroka, fin avto, fino hišo v najboljšem primeru, guncanco, psa, juhuhu in pol priješ v 35 leta, oziroma, ne vem, jaz še nisem tam, tako da ne vem, prideš glavno do te točke, ki ne bi bil vrhunec svojega življenja in srečeš, what the fuck, a to je life, ali kaj? Zaradi tega sem se matral do zdaj in delal vse te šole, zato da sem zdaj na tej točki, ki pa je una poslastica življenja in vidiš, da v bistvu, ok, to ne bi bil vrhunc, ampak itak je čist bedno in vsak dan živiš na tak način, da greš v ponedeljku službo, dela večina ljudi nekaj, kar ne mara delati 8 ur na dan, ubija vse svoje kreativne kapacitete, in svoje telo zato, da dobi na konc meseca tisto plačo, ki jo itak že vnaprej porabimo. In ponovat je tako, ne, živimo res, ne vem, greš v ponedeljku službo, čakaš na petek, ker ti je tako bedno in priješ v petek domov, ker si komi čakal na tisti vikend, ker se ga bo šel ven napit in malo odklopit ali pa ne vem, pač ne vem, na oddih. In si tak v petek si že vsega naveliča in ima dost vsega in je spet nedelja, ki te stisne v želodcu, ker moraš iti naslednji dan spet v tisti ponedeljek in v službo. In tako pač preživljamo življenje, nikoli nisi v resnici prisoten, nikoli te ni tam, nikoli ni te radosti ali pa veličastnosti življenja, ampak si preprosto, ali si v preteklosti, v nostalgiji, ali smo v prihodnosti in razmišljaš o tem, kako boš končno začel lahko life uživati, ko boš prišel v penzijo in bolj priješ penzijo in ba je, da noben v penziji nima cajta. Jaz ne vem, če je kdo v penzijo. Ljudje reče, ja sem mislil, da bom delal vse, ker sem si želel enkrat, ko bom prišel pač do tega penziona in pač nimaš časa, da uživaš življenje in pol čakaš na to, da umreš, ampak nočeš umrt, ker se bojiš umret, ker ne veš, kaj je smrt in se izogibaš tudi temu, da umreš in pol nekoga greš, moj dedi bi rekel, v predjamski grad, v un dom za ostarele in čakaš na to, da umreš in juhuhu, življenje je konec, vmes se pa zgodijo, par izber naredimo, v bistvu vmes v življenju. In to je eno tako malo komično orisano življenje večino ljudi. In kaj če nač od tega ne rabi biti res? In kaj če od tega nič ni sploh res? Vse je obratno in nasprotno tistega, kar se pojavlja. In hkrati nič ni obratno in nasprotno od tega, kar se pojavlja. Ampak ključno tukaj se mi zdi res prepoznavanje. To, da imate izbero. Mi ne rabimo imeti tazga življenja, kakršnega so imeli naši starši. In ne rabite več ugajati svojim staršom na tak način, da živite življenje, kakor so vam ga oni v bistvu nekako določil ali pa se pač pričakuje od vas, da ste nekaj določenega. Ker koliko našega življenja v resnici je projekcija ljudi, projekcija okolice vaših staršev in pač preprosto sami izpolnjujemo vse te projekcije, zato da je bolj easy, zato da se izognete enkupenim konfliktom, zato da ne rabite biti sojeni in živimo v enemu zaporu čistilo svoje življenje. In se preprosto izogibaš se na tak način preprosto sebi in this is not fun place to be. Torej, kaj veste,
kar zanikate, da veste. In če bi si dovolili to vedeti in biti to in si izbrati to, bi lahko dostopali do popolnoma drugačnih možnosti, izbir, zavedanja in prejeli doprinos univerzuma, za katerega veste, da je tam. Vse, kar ne dopušča, da se to pojavi, lahko nič manj odkriramo. Right on, good, bad, pot, pok, online, shorts, boys and beyond. Torej, kaj je tisto, kar veste in se pretvarjate, da ne veste, oziroma zanikate, da veste. In če bi si dovolili to vedeti in biti to, bi ste lahko spremenili tole fakta, resničnost, v nekaj popolnoma drugačnega. Vse, kar ne dopušča, da se to pojavi, krat Godzilla, lahko prosim nič manj odkriramo. Right on, good, bad, pot, pok, online, shorts, boys and beyond. Vidite, vedenje, ki ga imate, je neskončno. Vedenje ni vedenje niso informacije, vedenje v glavi, to niso stvari, ki ste se jih kognitivno v šoli naučili. Vedenje je vedeti v trenutku vse. Kukor da imaš, ne vem, oči, ki so 360 stopinj obrnjene in lahko se zavedaš vsakmu trenutku, vsake stvari, brez da jo rabiš fizično videti, brez da jo rabiš fizično slišati, brez da jo rabiš fizično otipati. Vedenje je kukor intuicija. Vedenje je kukor, kaj še rečemo, intuicija ali pa pač, kjer je še izraz te realnosti, da mi kdo pomaga. Nada je hotla nek povedati. V glavnem, vedenje se pojavi tik preden začnete razmišljati. In če bi si dovolili začeti delovati iz vedenja, kaj vse bi bilo možno, kaj vse veste, kaj je tisto, kar od nekdaj veste, v zvezi s čemrkoli ali pa v zvezi s komrkoli in si nikoli ne dovolite dostopa do tega vedenja, ker bi bilo preveč drugačno, preveč čudno in ker bi vas ljudje obsojali glede tega, kar veste in zaradi tega preprosto ste ga nekam potlačili in ga zanikate in ga nikoli ne poslušate in vedno rinemo v težke situacije, zato ker menimo, da je teža resničnost. Mi v tej realnosti je teža ali pa živeti težko življenje, življenje s problemi, življenje s krediti, da je tle napisal, službo moraš hoditi, ker imaš kredit za avto, hišo in dopuste, ja. In mislimo, da mora biti tako in mislimo, da je tu edin način, kako lahko sploh tukaj smo. In preprosto s tem se ukvarjaš in kar kupimo, da to tako je. Halo, a resno mislimo, da je to, ne vem, da je to vse, kar je tukaj mogoče. Koliko morate svojega vedenja dejansko ugasniti, ga odklopiti, da se pretvarjamo lahko, da smo del te resničnosti in del neumnosti tele resničnosti. In hkrati vemo, nekje veste, od nekdaj veste, da niste in da nimate pojma, kaj sploh tle počnete. Jaz se dostkrat vprašam, kako za Boga sem pristala v tele realnosti. Živimo na čudovitem planetu, krasnem planetu, res, ful, meni je ful lepo tukaj, ampak tale realnost, oh my god, nimam pojma, kako smo si izbrali, ampak nekaj mora biti prav v zvezi s tem, da smo si izbrali biti tukaj in hkrati nismo v matrici ujeti, niste ujeti tukaj, niste ujeti v karmi, niste ujeti. Eno izmed zavedanj, ki je mene ful osvobodilo ali pa mi dalo res drugačno perspektivo z mojimi prvimi temelji, tok let nazaj je bilo to, da nisem ujeta v karmično, ne vem, kako se reče, v to karmično resničnost, ker jo kar kupimo in mislimo, ja, v tem dreku sem, ali pa to mi je usojeno, ta princip usode je princip karme, usojeno mi je, da sem reven, usojeno mi je, da ne moram, ne vem, česa ustvariti, usojeno mi je, da, ne vem, nimam te in te možnosti in kar kupimo to, kakor da je to res, ker sem ga srov v prejšnjem življenju ali pa več prejšnjih življenjih, torej moram zdaj vso to mojo bedo in trpljenje odplačati za vse nazaj. In, a ne, kaj če bi bil to vse zanimiv pogled? Torej vse, kar vam predstavlja težo, kjerokoli mnenje imate o čemrkoli, torej kjerokoli stališče, kaj če noč, kar je težko, ni res za vas.
in rabi biti več res za vas. In a smo hkrati voljni vedeti, da vemo, da vse, kar je teža, ni naše, ne pripada nam, ali smo rajš, pač, ali bomo rajš še vedno, ne vem, kupovali to težo, ker pač vsi z njo živijo in je normalno biti težek, normalno je biti v problemih, normalno je biti v svetu nezmožnosti, neizbiranja. Torej, tle tudi so nam sala, ja, tudi mene so temelji osvobodili tega sranja, karme, usode, potovanja duše, ja. In živeti, ne, eno izmed stvari, ki jo access, kakšen pogled ima access na to našo dušo, je tako, da v bistvu nas ne vidi kot duše, ki more življenje za življenjem potovati in romati iz ene realnosti v drugo, iz enega telesa v drugo, da bi odplačala ali pa dokončala tisto, kar v bistvu ni uspela prej. Pogled Excessa je, hej, mi smo neskončno bitje. Če pravate sebe razširiti, ne pravate, naredite to. Sebe, dejte se v en mehurček in si dovolite se vse smeri, vse strani v neskončnost razširiti, boste vedeli, da ni meja, ni konca tistega, kar smo. Ja, telo je tukaj, telo je ena stvar in mi smo bitje, ki je preprosto del tega telesa in boste vedeli, če se boste ful razširili, boste ugotovili, kako je telo v bistvu znotraj vas, niste vi znotraj vašega telesa in ugotovili boste, da smo neskončna energija, neskončno zavedanje, neskončen prostor. In vsakič, ko se pretvarjate, da ste karkoli mno tega, kar delamo takrat, ko kupimo, da smo duša in da smo omejeni s časom, torej s preteklostjo, da nas preteklost konstantno nečesa bremeni, v bistvu takrat preprosto odklopimo ogromno svojega zavedanja oziroma odrežemo ogromno svojega zavedanja, da se lahko pretvarjamo, da smo taka omejena stvar med tem, ko nismo. Ne, za neskončno bitje, torej neskončno bitje je bitje, ki ima neskončno vedenje, ima neskončno zaznavanje, ima neskončno prejemanje in ima neskončno bitje. In za neskončno bitje so ves čas možno vse stvari, vse je možno spremeniti, vse je možno ves čas izbrati. Torej, neskončno bitje ima tudi neskončno možnost izbere. Vsakič, ko se pretvarjate, da nimate izbere ali pa da ne morete izbrati ali pa da je težko izbrati, kaj se pretvarjate, da ste med tem, ko to niste? In kako se moramo narediti človeške in mičkane in boge in uživeti v sodine česa nekih svojih preteklih izber, zato, da si lahko zagotovimo in se prodamo eno ful dobro zgodbo, zakaj ne bomo izbrali in ustvarili življenja, za katerega vemo, da je mogoče izbrati. Vsakič, ko si govorite, ko si prodate kakšno zgodbico o tem, zakaj nečesa ne morete, delujete iz nezavedanja in ko delujete iz nezavedanja, imate težko, oziroma težko ustvarimo življenje zavedno, težko ustvarimo tisto življenje, torej iz tega našega vedenja in iz neskončnih izber. Torej, ljudje, ki obožujejo zgodbice, jih zavedanje ponovati ne zanima. In poglejmo, lahko pogledate vsak v svoj svet, v bistvu, kje sebi prodajam določeno zgodbico, s katero upravičujem torej, zakaj nečesa ne bom izbral, zakaj nečesa ne bom spremenil, zakaj sem lahko še zmer tako bogi, kakor sem kupil, da sem in v resnici nisem. Vse to, kar se je zdaj dvigalo na plan, sem vam. Lahko nič ne razgradimo, prosim. Right on, good, bad, pot, pa, corner, in shorts, boy, semjons. In ja, vsi živimo v zgodbah. In ja, nič od tega ni naše. In ja, vse smo biomimetično prekopirali od okolice in če ozaveste to, lahko to spremenite in se odklopite od avtomata in od avtomatizma, iz katerega deluje večino ljudi okoli vas. In to je nekaj izredno pogumnega. Jaz vedno rečem, sem, ki pridejo na temelje in mi kdo na temeljih joka o tem, da se nečesa boji ali pa da nečesa ne more.
Sorry, če si izbirate zavedanje in če prijete na temelje, ste prokleto pogumni. Okay? In dejte si, prosim, dejte si to ozavestiti. Biti toliko drugačen, kot je vsak izmed nas in še zmer biti volen slediti tej svoji drugačnosti in tismo, kar je res za nas, ni najbolj preprosto. In ja, obsojen si na vsakem koraku te obsojajo ljudje, projecirajo stvari na tebe in hkrati, če ne date pomembnosti tem sodbam in vidite vse te sodbe kot zanimive poglede, who the fuck cares? Pač point je, da se mi začnemo med fajn v svojem lastnem življenju in se začnemo toliko zabavati, da ti ne opaziš, kako te ljudje sodijo. Te nobena sodba, kogarkoli, tudi če to nekdo, ki je ti je zelo blizu, ne ustavi, te ne prizadane, in te preprosto ne omeji nikakor. Ne, ful se moramo pomanjšati, da nas sodbe ljudi prizadanejo ali pa da nas ustavijo. Ful zavedanja moramo odrezati, takrat, ko rečemo, tam je pa neki dela, tam je užalil, tam je prizadel, tam je ne vem kaj. Ne, vi si izbirate to, mi si izbiramo to. Nikoli vam nihče ničesar ne naredi, ničesar vam ne delajo ljudje. Vi ste na tej strani, ki imate izbiro in možnost izbrati, ali ti nekdo, ali boš prizadet, ali ne boš prizadet. In občutki, čustva, misli niso resničnost. Ok? Welcome to foundations. Te realnosti. Ne? V tej realnosti nam povejo, kako so pomembno, kako je pomembno razmišljati pozitivno, kako je pomembno, ne vem, kaj misli in zauzeti mnenja in poglede, kako je pomembno čuti, kako je pomembno občuti. Vse te stvari, ko ste v občutkih, mislih in čustvih, ko smo v občutkih, mislih in čustvih, smo mogli in na zavedanje, na preprosto vedenje, bitje, prejemanje, prepet ogromno sodb in ogromno point of view, da lahko gremo v ta naš mental in da iz mentala pol vse svoje življenje ustvarjamo. In mental ustvarja dramo, travmo, spletke, probleme, intrige in tako dalje. To vse je umska kreacija. Možgani so čudoviti, naš um nas zafrkava. Ja, in možgani niso isto kot um. Možgani so fantastični in uporabljajte jih in razvijajte jih. In umu so pa v bistvu vse misli, občutki, čustva, sodbe, odločitve, zaključki, preračunavanja, ločenost ustvarjamo do sebe, do sveta, do drugih ljudi. Vse sodbami in to je vse plod uma. Um je nevarna stvar. Dejte ga vrč tu smeti in nehajte razmišljati. Začnite, stopimo rajš v vedenje, oziroma barsi so čudovito povabilo, kako lahko začneš delovati onkraj te škatlaste realnosti, ki v bistvu določa um. In lahko začneš preprosto topiti te zidove, ki smo jih ustvarili, s katerimi smo naredili naš svet in dejansko gradniki našega sveta so sodbe v tej realnosti. To je ta resničnost. Vsako stališče, ki ga imate, vsaka sodba, ki jo imate, ustvarja čisto vse v vaši resničnosti. Na način, kako se odnosi prikazujejo, na način, kako se prikazuje odnos vas do vašega telesa, vas do življenja, do denarja, do posla, do ne vem, kariere, do možnosti, do česarkoli. In če smo voljni opustiti vse te poglede, vse te sodbe, vse trdnosti, te resničnosti, kar enkrat lahko zadihaš in opaziš, wow, pa res nič od tega ni resnično. Sam mislil sem, da je vse to resnično in sem delal to celo življenje prav in dobro. In kaj, če lahko zdaj stopim onkraj tega in prepoznam, da obstaja ogromen svet, ki je onkraj uma in do njega lahko priješ sam takrat, ko si volen spustiti vse te umetne zidove ločevanja, ki smo jih pač skozi življenje trenirali in gradili in ustvarjali. Cool, a imamo kakšno vprašanje?
Kako ste? What's up? Super smo, super, kar govoriš še. Kaj? Kar kaj še povej, super smo. Cool. Jaz sem. Cool. Nada tudi napisala, super. Cool, imamo še 5 minut. Ok, lahko vam povem nekaj še o strukturi temeljev. Temelji so torej seminar, ki traja 4 dni. Dobite skripto, ki je dolga okoli, ne vem koliko je trenutno, okoli 100 strani, med 100 in, ne vem, 200 se zadnjih, ne vem koliko let vrti ta številka. V glavnem dobite skripto in poleg ogromne škatle z ogromno orodij in procesov, to procese imenujemo te čistilne izreke, te kliringe, ki ste jih, dan sem jih par verjetno vmes omenila, ste jih slišali, te stvari lahko date na zanko po temeljih oziroma jaz vedno naredim za udeležence, iz cele skripte v bistvu vse kliringe posnamem in jih tudi dobite kot zvočni posnetek, zato da jih lahko poslušate po noči, lahko si jih date čist na potiho in se v bistvu rolajo in nam energijsko skozi ti rušijo te point of view-je in zidove resničnosti, ki ste jih ustvarjali. Lahko si dovoliš, da res čist razpade ta star sistem, iz katerega ste do zdaj ustvarjali svoje življenje. Stane se zrihtal mikrofon. No, fino. Boš lahko kaj povedal. V glavnem, torej, kaj sem hodila reči? Poleg orodij teh verbalnih orodij in čistilnih procesov dobite oziroma se naučite in tudi izvajamo 4 telesne procese na temeljih. Ti procesi so celični spomin, demolekularna manifestacija, molekularna demanifestacija, potem je biomimetična in biomimetrična mimikrija in pa MTVSS in en dan poslušamo tudi Dejnov ESC, energijsko sintezo skupnosti. Kaj to je? Si lahko pogledate na YouTube-u, več filmčkov fulušnih o tem obstaja, torej ESC lahko vtipkate, bom tle napisala, pa si pogledate, kaj to je. Sam svoj nisem napisala privatno. V glavnem, ESC, tako. Tako da ja, pač temelji potekajo vsak dan 8 ur, mes imamo čas za kosilo in vaši možgani so skurjeni na koncu vsakega dneva. Preprosto, res, več, novela stvar ti tako ne stvre možgalo, kot kar kleringi. Tako da ponovati ljudje na konc dneva ne morajo več pač razmišljati, oziroma tako, ful rataš, ogromen prostor postaneš in pač drugače se počutiš. Ne moram tega opisati preveč dobro z besedami. Ampak ja, nekako tako. Pač ni možganov, razpadejo. Ni te trdnosti več, te resničnosti, ampak si dovoliš v bistvu odpred enemu totalno drugačnemu svetu. In malo je hecen občutek skupaj s telesom. Včasih so telesa zelo vznemerjena med seminarjem. Včasih ljudje ne morajo spati med tem seminarjem. Ni nujno, da se to z vsakim dogaja. Zato imamo tudi telesne procese. S tem, ki se vaše bitje spremeni, se mora preprosto spremeniti tudi telo. Ne? In kaj je access, kako je access recimo ful drugačen od ne vem, nekih tehnik, vsaj tistih, ki sem jih jaz prej poznala, je tako, da resnično vključuje telo v to kreacijo našega življenja. Ne vidi telesa kot neko napačnost oziroma neko stvar, ki je ločena od tebe ali pa nekega ne bodi se ga treba. Ne, dostkrat ljudje vidijo, wow, če ne bom v tega telesa, bi lahko ne vem kaj. Ne, če ne moreš s tem telesom ustvariti raja na zemlji in ga ne boš mogel tudi takrat, ko boš brez telesa. In to je eno izmed zavedanj, ki
vem, če ga imaš, začneš ful drugače gledati na svoje telo in ga res povabiš v kreacijo celega svojega življenja, biznisa, ustvarjanja denarja, ustvarjanja možnosti, lepote na tem svetu in se začneš z njim zabavati in se imeti fajn in delati vse stvari, ki niso dovoljene in so prepovedane in so najslajše. Recimo, te so ena izmed možnosti. Skratka, zakaj so telesni procesi torej vključeni? Zato, ker telo se spreminja, spreminja se vsem, kar spreminjamo, čistimo in izbiramo in nekako telesni procesi olajšajo tudi to spremembo telesu oziroma mu dovolijo, da se dinamično spreminja skupaj s tem, da se vaše bitje vi torej spreminjate. Tukaj je bilo še eno vprašanje, kdaj bodo temelji. Torej, eni temelji so, jaz imam ponovno vsak mesec temelje. Tokrat so, jaz jutri odpotujem v Egipt in grem uživati s svojim telesom, se grem potapljati s šarki, se z morskimi psi. Bom kakšno fotko na Facebooku objavila, bom delila z vami to lepoto. V glavnem, ko pridem domov, bomo imeli, torej ja, temelje imamo konec, a je 28. so, ne, 28, 29, 30, 1. december. Torej, zadnji vikend od četrtka do nedelje, mislim, da, ja, torej v Mariboru. Ful imamo lepo lokacijo v centru Maribora, zraven imamo solno sobo, ful lepo solno sobo. Tako da, to ste vabljeni na Štajersko, pa takoj naslednji vikend, tudi od četrtka do nedelje, imamo pa še ene temelje v Ljubljani. In pa imamo še ne, mislim, da decembra, sam pa ne vem točno datuma. Saj imam se objavljeno sprot na spletni strani, tako da lahko počekirate ali pa nam napišete tudi kakšen mail. Tako da, kul, cool. Ura je 8. In bomo počas zaključili. Jaz sem moram iti pakirati. Glavno, če ima kdo še kakšno vprašanje, lahko še kaj pove. Stane bi ti kaj še porad povedal, zdaj, ki si dobil mikrofon. Bi rad povedal? Si v redu? Če želiš, se lahko da mutaš. ja, evo, si se. Okay. Hi, Hi. nice to hear Hey. Ja, jaz v bistvu, kaj bi podelil, je to, da pač mislim, tisti, ki so bili na Access barcih, pač jaz sem, mislim tako, da so v bistvu barci, pa temelji, pač če imaš te dve stvari v življenju, pač jaz bi to dal vsakemu človeku na planetu Zemlja. Ja, in tudi večina ljudi, kaj reče, res po mojemu prav čisto na vsakih temeljih to debato in pridemo do tega, da v bistvu temelji in orodja bi moglo biti nekaj, kar bi mogli otroci se začeti učiti v prvem razredu ali pa v mali šoli, oziroma na koncu vrtca. In ne samo otroci, ampak predvsem starši. Zato, da bi nehali preprosto molce tlačiti v neki, v kar so bili, ste bili vi, kot, če ste vi kot starši, a ne, koliko so vas, vaši starši tlačili v eno škatlo in neka pravila in vas obsojali čez celo življenje in smo zaradi tega mogli pol na stara leta oziroma na starejša leta hoditi okrog terapij in raznih ne vem koga, da smo vse te travme iz preteklosti razreševali. In se ukvarjamo skozi tem nekim razreševanjem, namesto da bi se ukvarjali s kreiranjem. Life ni o tem, da rešujemo naše probleme. Ko vi začnete kreirati svoje življenje, ful, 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 ali pa bom rekla, veliko večino teh problemov jih ni, ker nimaš se cajta z njimi ukvarjati. Vi ste humanoidi, če ste prebrali knjigo Bodi ti spremeni svet, veste, kaj je human ali pa kaj je humanoid. In tiste, ki niste prebrali te knjige, vam jo ful priporočam, ker vam bo spremenila življenje. Pa tudi boste dobili tak občutek, kaj Access je, če ne poznate Accessa. Torej, knjiga je, naslov knjige je Bodi ti spremeni svet, avtor je dr. Dane Hir. In to sem hotela reči, Dane noter piše o humnih in o humanoidih. In ena stvar, ki je značilna za humanoide, je ta, da če imamo preveč časa,
če se vam ne dogaja vsaj 10 stvari hkrati v vašem življenju, boste v lifeu kreirali ogromno sranja, ker imate cajta in uma cajt premetavati neumnosti. In zmer je tako. Torej, kaj če ne bi v bistvu oduzemali vašemu življenju, ga omejevali ali pa zmanjševali dejavnosti ali pa to, kar ustvarjate. Dejte dodati več stvari v življenju, zato da ne boste imeli cajta premetavati in kupenih misli, občutkov in čustev v svoji glavi. In boste toliko busy in zaposleni, da ne boste videli problemov. In ne boste, ne, boš preprosto prevedel na drugih stvari, da bi se ukvarjal z njimi. Tako da, ja. Drugače pa stane hvala. In hvala tudi pač hvala ti za vse izbire, ki si jih ti naredil. Prej sem rekla, če bi Staneta poznali 5 let nazaj ali pa zdaj je res ful drugačen Stane. In vem, da je ful so pripomogli barsi k temu in vsi pač telesni procesi in orodja. In thank you for choosing. Res izbira vas in izbira si drugačno življenje je tisto, kar bo ustvarilo drugačno življenje. Ni modra tabletke in temelji niso modra tabletka, ki bo vse naredila za vas. In jaz nisem to kot facilitator. Vi ste in hvala Gerju in hvala Denu in temu Excesu, da imamo v tej resničnosti, ne vem, orodja, ki delujejo, ker ne da živiš v enih rožnatih očalcih ali pa si jih zadanješ in sanjaš in bluziš, ampak imamo res orodja, ki če jih uporabljaš, lahko z njimi ustvariš karkoli. And I'm not kidding. Tako da, ja. Sonja, ne, kdo je napisal? Lenčka je napisala, če boste dobili posnetek. Boste dobili posnetek na mail. In Sonja je napisala, da vsakič, ko znova bereš to knjigo, prideš do novega zavedanja. Ja, tako deluje zavedanje in tudi orodja. Vsakič, ki jih boste uporabili znova in znova in znova in znova, se vam bo za temi vrati, ki jih boste rasul odprl nov svet. In spet boste uporabili orodje in boste videli, wow, obstaja še nekaj tukaj zadi. In novo zavedanje, in novo zavedanje, in novo zavedanje. Ker zavedanje nima končnosti. Zavedanje je skončna stvar. In orodja so orodja, ki ne bodo nikoli zarjavela. Če jih uporabljali, boste forever and ever prihajali do novih in novih zavedanj in do ene totalne drugačne razsežnosti in globine sebe in življenja in kreacij in bivanja in če dalje bolj se boste začeli zavedati, kako je vse obratno in nasprotno od tistega, kar se pojavlja in kako ni nič obratno in nasprotno hkrati od tistega, kar se pojavlja. Timi, hvala tudi tebi za čudoviti prostor, kar si. A ne, vsi skupaj tukaj smo bili nek drugačen prostor in vsi tukaj se zavedamo drugačnosti, česarkoli že, spoh ne bi tega definirala. In to nam omogoča, da se lahko spoh o tem pogovarjamo in da imamo lahko ekspanzivne pogovore in taka druženja, kakor je bilo naše današnje. Skratka, s tem zaključujem jaz. Imejte se ful fajn danes in se vidimo, ne vem kdaj, naslednjič. Ajdi, lahko noč. Hvala vam. Čau. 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 Čau.